Lep pozdrav vsem v Novem mestu. Prihajam iz Koroške, z društva Trenutki Prevalje, ki je izdalo knjigo Ogledala resnice. Avtorica te knjige sem jaz. Knjiga ima poleg tega, da prebuja, da osvešča, da opozarja na vrednote, ki so žal prevečkrat pozabljene v tej naši družbi. Še poseben namen. Namreč z izkupičkom te knjige zbiramo tudi sredstva za izgradnjo doma za ljudi z duševno boleznijo. In veseli smo povabila knjižnice Mirana Jarca, da smemo to knjigo predstaviti tule v vašem čudovitem mestu. Hvala. Danes nas bo razvajala plesno pripovedna miniatura o predstavitvi knjižnega prvenca Marije Lukas z naslovom Ogledala resnice. Na ta prečudovit, skoraj da poletni dan, vas kratka vabimo, da se prepustite plesu, glasbi in pa tudi besedi. Sonce je zaspalo v sivi dan. Dežne kaplje potujejo. Potujejo od neba. In padajo. Padajo v objem noči. Na dragem izdelku, v bleščečih trgovinah vele mest, skrit drobcen napis. Na pomoč! Otroci Bangladeša. Za preštevilnimi zidovi sveta, nebroj zlorabljenih otrok, fantov, deklet in žena, lasta za svobodo telesa, duha in življenja. Ugrabljeni, še živi človeški primerki, razkosani za preprodajo organov. Prepovedana kopriva, dovoljeni sintetični strupi, uničeni gozdovi, izropana morja, zabetonirana zemlja, poškropljen zrak, zakrito sonce, črni bogovi z mojim in tvojim denarjem kupujejo svet. Črni bogovi z mojim in tvojim denarjem zrabli brez imen kupujejo vojne. Črni bogovi z mojim in tvojim denarjem z belimi srajcami zastrupljajo človeka in svet. Črni bogovi z mojim in tvojim denarjem vodijo marionete na odru sveta. Črni bogovi z mojim in tvojim denarjem ustvarjajo sebi raj. Kot velik ptič z dolgim ostrim kljunom vsak spomin zaseka v razcefrano dušo. Boli? Ne vem več. Nekoč je neskončno bolelo. Včasih je žgalo, drugič je hotelo maščevanje. Včasih je samo bilo tam, v globinah mojega temnega sveta in me okovalo v okove za mir. Zakaj, Bog? Zakaj? In odmevalo v praznih votlinah človeškega uma. Bilo je tako sladko hrepenenje po nebiti. Moja duša se zazre v lepoto te golote.
in spozna resnico. Bila je le igra. Igra na odru življenja, kjer vsaka duša igra svojo vlogo. Odpusti mi, draga duša. Še vedno stojim na odru življenja in opazujem duše, kako se igrajo. In na podoben, nenavaden način so nastale tudi ostale pesmi v tej pesniški zbirki Ogledala resnice. Zdaj že veste, res je, jaz sem avtorica te knjige, ki vam je bila danes prav tako predstavljena na drugačen, malo nenavaden način. Želela sem namreč, da besedilo oziroma sporočila teh pesmi ne začutite samo skozi besedni izraz, ampak tudi skozi glasbeni in plesni izraz. Iz pesmi, zapisanih v tej knjigi, prihaja spomin in opomin na lepoto stvarstva, ki nas obdaja in ki se nam žal vse prevečkrat zdi samoumevno. Še bolj žalostno pa je, kakšen odnos ima človek do sočloveka na tem planetu in kako so nevrednote zavladale nad človeškimi življenji. Ta knjiga govori o resnici življenja. Življenja, ki je preizkušnja duše. V pesmih se razodeva resnica. Resnica človeštva, družbe, tega planeta. Resnica, kakršna je. Ogledala kažejo nas, posameznike, naša dejanja, naše odnose, naše vrednote. Namenjena so človeku, posamezniku v tej tako imenovani civilizirani družbi. V zadnjih letih poslušamo veliko o tem, da je gospodarska kriza. In pravijo nam, da je kriza zato, ker ni denarja. Ampak se ni denar povzročil krize. Torej, ne more biti kriza zaradi denarja. Povzročil jo je človek. Namerno. Zanikanjem in opustitvijo vrednot, ki so jih starodavna ljudstva prenašala iz roda v rod. Zato je stanje v svetu posledica odsotnosti vrednot in neodsotnosti denarja. In z nobenim denarjem se te situacije ne da rešiti. Človeštvo bo svojo prihodnost pisalo z vrnitvijo ali opustitvijo vrednot, med katerimi je zagotovo prva odpuščanje. Kaj ti ko odpustiš, šele takrat lahko začneš spoštovati. In samo ko spoštuješ, lahko resnično ljubiš. In ko ljubiš, si hvaležen za to, si hvaležen za marsikaj. In takrat je v srcu prostor tudi za drugo, tudi za hvaležnost, tudi za sočutje, pravičnost, poštenje, prijateljstvo, mir. Te vrednote, za razliko od nevrednot, v ljudeh ne morejo zaživeti, ker bi tako predpisoval nek zakon. Ne da se jih izbojevati z orožjem, z nobenim nasiljem. Te vrednote ne morejo zaživeti z odpravljanjem vzrokov izven nas. Lahko se prebudijo samo v nas, v srcih posameznikov. Kajti ko posameznik v tej naši družbi, ki je bil recimo prej nasilen, spremeni svojo energijo, se spremeni energija v tej družini, se spremenijo posamezniki, družinski člani. In ko je na svetu več takih posameznikov, več takih družin, takšnih narodov, takrat se začne spreminjati človeška družba. Kajti mir je doma v srcu. In ko je v srcu, je tudi izven njega. Je tudi zunaj nas. Mi
misel, bodi sam sprememba, ki jo želiš videti v svetu, je tako preprosta in tako zelo, zelo resnična. To iskrico, to spremembo sem prižgala v svojem srcu, tudi s to knjigo. Zdaj jo s to knjigo predajam vam željo, da jo tudi vi prižgete v svojih srcih in delite naprej. Zato, da bo še življenje, da bo luč. Naj se besedila teh pesmi, njihovo sporočilo dotakne vaših src, naj prebuja in naj bo v vaših srcih mir. Hvala. S tem je predstavitev te knjige pravzaprav zaključena in dovolite mi, da se na koncu še zahvalim. Namreč take predstavitve ne bi bilo, če nekaj ljudi ne bi prisluhnilo moji želji po drugačni predstavitvi. Predvsem je bila prva med njimi moja prijateljica, umetnica, Mojca Sem Primožnik iz Gornjega Grada, ki je žal ni danes med nami. Potem pa so tej ideji prisluhnili tudi v plesnem klubu Šinšin Kamnik, kjer je Tina Habun pripravila koreografijo, ki ste jo danes lahko videli. V samem programu, v plesnem delu sta sodelovali Zala Kaker in Daša Resnik. Pesmi je recitirala Lana Bučevec. Tina, pokaži se še ti, prosim. In Tina je poskrbila tudi za čudovito glasbeno podlago. Hvala vsem. Zelo lepo se zahvaljujem tudi knjižnici Mirana Jarca, še posebej pa gospe Janje Gazvoda za topel sprejem in prijazno povabilo.